V prvem izodromu smo vam razložili, da novi koronavirus povzroča toliko težav zato, ker se širi eksponentno. Z drugimi besedami, v kratkem času se z njim okuži zelo veliko ljudi. Po izračunih Univerze na Primorskem je 26. marca v Sloveniji ena oseba s COVID-19 v povprečju okužila skoraj 3 zdrave osebe. Prejšnji teden pa je pri nas ena oseba okužbo v povprečju prenesla le še na manj kot enega zdravega človeka. To pomeni, da smo eksponentno rast na novo zbolelih v Sloveniji zdaj zajezili. Torej, še naprej si skrbno umivajmo roke z milom in skrbimo za primerno varnostno razdaljo. K omejevanju širjenja novega koronavirusa pa bi lahko pripomogla tudi posebna mobilna aplikacija za sledenje okuženim. Nekateri jo podpirajo, spet drugi menijo, da bo preveč posegla v našo zasebnost. Tudi če si jo bomo na telefon naložili prostovoljno in soglašali, da hrani naše zdravstvene podatke, bi te lahko kdo zlorabil. Poglejmo, kako naj bi aplikacija delovala. Darinka je Markova zdravnica. Ugotovila je, da ima Marko koronavirusno bolezen 19. Zdaj je zelo pomembno, da poiščeta vse ljudi, s katerimi je bil v zadnjih 2 tednih v stiku in bi jih lahko okužil. To je eden od načinov, da širjenje virusa čim bolj zajezimo. Vse, s katerimi je bil Marko, je treba obvestiti, naj se naslednja 2 tedna izogibajo bližnjim stikom z drugimi in pozorno spremljajo svoje počutje. Marko se ne spomni vseh, pa tudi telefonskih številk nekaterih nima, zato jim tega sam ne more sporočiti. Strokovnjaki so zato razvili posebno mobilno aplikacijo, ki so jo je Marko naložil na svoj telefon. Ta s pomočjo tehnologije Bluetooth zbira podatke o drugih uporabnikih, ki morajo imeti prav tako naloženo takšno aplikacijo. Ta potem beleži, s katerimi uporabniki se je v zadnjih 2 tednih srečal Marko, kako blizu so si bili in koliko časa je trajal stik. Ko Marko izve, da je okužen, v aplikacijo vnese posebno kodo. Ta potem sporoči vsem drugim, da so bili pred kratkim v stiku z okuženo osebo. Vse to stori anonimno. To pomeni, da uporabniki aplikacije ne bodo izvedeli, da je okužena oseba prav Marko. Prav tako ne bodo izvedeli, kje in kdaj so se srečali z njo. Mobilna aplikacija bi lahko skupaj z drugimi ukrepi pripomogla k rahljanju strogih omejevalnih ukrepov med epidemijo koronavirusa. Zato jih podpira tudi Evropska komisija. Nekatere države, denimo Francija in Velika Britanija, razvijajo svoje aplikacije, Italija in številne druge članice Unije pa o tem resno razmišljajo. Na Norveškem že uporabljajo mobilno aplikacijo za sledenje okuženim s koronavirusom. Tudi v Sloveniji zdravniki, pravniki in informacijska pooblaščenka razpravljajo o uporabi aplikacije imenovane COVID-19 Alert, ki jo je ponudila Svetovna zdravstvena organizacija. Torej, posebna mobilna aplikacija, v katero bi okuženi vnesel podatek o okužbi, bi vsem, s katerimi je bil pred tem v stiku, sporočila, naj bodo previdni. Tudi tako bi lahko omejili širjenje novega koronavirusa.